Prihajam iz Iga pri Ljubljani, to je nekih 10 km od Ljubljane, kjer so tako kot pri vas Salezijanci in v bistvu sem od malega oziroma odkar pomnim, v bistvu bila zelo aktivna tudi v župniji, najprej v pevskem zboru, pa pač preko veruka in vseh teh osnovnih stvari, potem pa seveda smo kar pridno hodili tudi na razne duhovne vaje ali v Želimle ali potem v skovniški tedni in tako. In seveda tisti, ki smo bili tako bolj, bom rekla, aktivni, tudi sicer smo potem hodili tudi na razne šole animatorjev, na Koprivnik, en kup enih takih prijetnih dogodkov in dogodivščin, ki ti v bistvu pač karkoli delaš, a ne, če se pač vprašam o tem, kaj mi daje ali pa kako mi daje. Jaz, ko sem razmišljala o tem, ne, kaj mi vse to, kar počnem, tudi v kulturi in tako, bom pol povedala tudi še kaj o tem, se mi je vedno zdelo, da v bistvu jaz več dobivam, kakor pa dajem, ne. Jaz moram reči, da sem na teh raznih poteh in v raznih službah in v raznih stvareh, ki sem jih počela, srečevala ogromno ljudi, a ne, in vsak ima neko svojo zgodbo, vsak ima svoje lastnosti. In jaz sem pač vedno občutila, da mi ti ljudje, razen mogoče, da mi res bi šel kdo na živce, ampak teh je bilo zelo malo, tako da bi rekla, da res z njimi pa težko, mogoče dva, trije v življenju, no, da so bili malo bolj naporni. Sicer se mi je pa vedno zdelo, da mi to srečevanje z ljudmi, to v bistvu naši odnosi in kako rešujemo stvari med sabo, tudi konflikte končno, ne, se mi je vedno zdelo, da jaz v bistvu ogromno dobivam s tem, da se ogromno naučim. Čeprav pri vsem mojem načinu, ne, ker sem zelo zgovorna in tako, ne, so mi vedno rekli, kaj ti misliš, da te vsi radi poslušamo in da vsi moramo tebe poslušati. In sem potem res enkrat se malo zamislila na tem, ne, da imamo ena usta in dvoje ušesa, ne, tako da mogoče je treba več poslušati pa manj govoriti. Zdaj, koliko mi to uspeva, ne vem, ampak dejansko, če znamo poslušati in tudi slišati, a ne, saj to je velikokrat problem, ne, poslušamo se še, ampak slišimo se ne, ne. Sploh velikokrat tudi v parlamentu, včasih se zdi, da govorimo en mimo drugega in si ne znamo, torej en drugemu želimo kaj dopovedati, ampak in si tudi ogromno povemo, ampak dopovemo pa ne, ali pa da bi se slišali. Tako da jaz v vseh teh mojih aktivnostih vedno imam občutek, da v bistvu jaz več dobivam, kakor pa dajem. Se mi zdi, da mi res vse to daje ogromno energije za tiste stvari, ki jih rada počnem, pa včasih tudi za tiste, ki jih malo manj rada, pa jih moram, a ne, ker je to pač služba ali pa pač tiste obveznosti, ki jih imamo, pa so včasih kakšne tudi manj prijetne. No, zdaj pa, da mogoče še to pač začnem tam na Igu, kjer sem tudi sicer začela. Torej, če si Jaz sem vedno bila pač tako malo kritična, ne, in sem vedno imela kakšne ideje, ampak potem ti zelo hitro kdo reče, no, če si pa tako pametna, ne, potem pa ne samo govoriti, ampak kaj tudi narediti, ne, se angažiraj, se kam vključi in potem boš lahko tudi kaj spreminjala, ne. Ker velikokrat radi kritiziramo, ne, ko pa kdo reče, kaj pa predlagaš, ne, ali pa imaš kakšno rešitev, je pa nimamo, a ne. No, tako sem se v bistvu nekako znašla v podmladku SDS-a. Takrat so bili pač razni dogodki, leta 94, Depala vas in to. Pred tem sem jaz že recimo šla z mami na plebiscit, takrat še nisem bila stara 18 let, tako da nisem mogla iti glasovat, sem pa šla z mamo na volišče in sem pač takrat vedela, kaj se dogaja, tudi bila z njo na Roški in tako naprej, čeprav nisem bila še polnoletna in ne veš, ne, ravno vsega, tudi nam vsega niso povedala, ne. Sistem tak, kot je bil, ker smo vseeno bili pač nekako tudi tako v šoli naučeni. Jaz sem bila v enem osmem razredu predsednica razreda, ne, to je bilo pol že kar, so nas kar že v ZSMS oziroma itak smo bili vsi sprejeti v mladince. Ampak potem je to se, ko so se oblikovale stranke, so nas kar imeli že za LDS in tako, ne, ker še v bistvu nismo vedeli sploh čisto, kaj se dogaja. Ampak tisti, ki so bili potem politiki LDS, recimo, so vodili, na primer, jaz, ko sem bila predsednica v osmem razredu, smo šli pač tam na eno srečanje in je bil Lev Kreft, pa Vika Potočnik, pa teli malo starejši od nas, ne. Ampak takrat nismo pač,
nismo se včlanili v stranko, ampak ker smo vsi bili takrat še v sedmem razredu, mislim, da sprejeti v mladince, je bilo to to. No, ampak potem so se oblikovale stranke, kot rečeno, dogodke obdepali vas in tako naprej, ne, tudi pri nas doma vsi nekako za SDS, za Janšo in tako. In takrat sem se jaz potem mal, tudi so me tam lokalni veljaki, dej se ti mal član, pa boš kaj takole mal z mladino, ker sem itak delala z mladino, ne, tako kot sem prej povedala, kot na oratoriju in tako, mi smo na Igu imeli prvi oratorij, mislim, da takrat, ko so se začele 91. 92. in smo bili že zravena, ne. No, in so me pač nekako, da sem se včlanila v SDS in potem smo najprej na Igu organizirali podmladek, ne, Slovensko demokratsko mladino. In v okviru tega pač počeli razne stvari, kaj ste vem, organizirali enkrat celo koncert Bigfoot Mame, eno rolanje in tako ne. Bolj se nam je zdel, da moraš s kakšnimi malo bolj zanimivimi stvarmi pripeljati mlade v politiko, ker so vsi rekli, mene politika ne zanima, se s tem ne bom ukvarjal. Ne. Sej sem tudi jaz v bistvu, ne, ker so me, dej se včlan, pa to sem, kaj bom pa jaz to v politiko, to ni, ne, to je... No, ampak potem sem seveda bila tam najprej na lokalnem nivoju aktivna, potem smo pa se nas je en tak krog znašel tudi na državni ravni, pač na enem kongresu pod mladka smo kandidirali v izvršilni odbor, to je enih 10 ali 15 ljudi. In takrat je bil pod mladek kar velik, ne, nas je bilo skoraj 5000. No, in ker smo kar dobro delali v tem izvršilnem odboru in tako, so me potem predlagali naprej za predsednico na naslednjem kongresu, no in potem sem bila res dva mandata, če ne celo tri, zdaj že več ne vem, predsednica podmladka. No, in takrat, torej, smo bili kar aktivni, tudi smo si kar nekaj mesta izborili v stranki, bom rekla, ker od začetka so na mlade vsem tako malo skeptično gledali, ne. Ne vem, smo imeli razne posvete, pa spremembe statuta, pa smo predlagali v spremembo, da smo tudi mladi v izvršilnem odboru oziroma v svetu stranke, da se nas vabi na stvari, ne, ponad je bil predsednik že, ne, drugi pa niti ne, ampak v bistvu, če češ neko aktivnost in malo pomladiti vse skupaj, je fajn, da smo mladi tudi na tistih pozicijah, kjer odločamo. No, in seveda vedno smo bili glasni, tudi delali kakšno odmevne akcije, ne, in potem je bil naš predsednik, takrat, ko smo se pripravljali na volitve 2004, je predlagal, a ne, da kandidiram najprej za evropske volitve, a ne, tisto leto smo imeli prvič tudi volitve poslancev v Evropski parlament, pač od šestih ne bi bil kakšen tudi mlad, a ne, in so dali mene na šesto mesto oziroma peto, ali sem bila na šestem, peto mislim, da. Te volitve so bile, mislim, da aprila ali tako enkrat, ali junija, prvega petega smo vstopali, ne, tako da takrat enkrat pač. Čeprav sem jaz rekla, ja, pa jaz ne bi šla v Brusel, prav se ne boš izvolena, da boš šla v Brusel, ampak to je pol za jesena, ne, ko bomo pa za državnozborske volitve pripravljali kandidate in takrat pa imaš možnosti, a ne, si aktivna na kulturi, tam prva župni in tako. In v bistvu je to bila pač ena priprava, no, in jaz potem res kandidiram, veliko mladih očitno naših članov me tudi volili, tako da če bi, mi smo imeli takrat izvoljena potem dva poslanca, Miho Brejca pa Romano Jordan. Jaz sem pa potem dobila to glasov, da sem bila na tretjem mestu, tako da če bi bili trije, bi celo mogla v Brusel. No, ampak ni bilo tako, no. Skratka, potem jeseni, ne, ko so bile državnozborske volitve za mandat 2004 do 2008, sem pa kandidirala na mojem območju. Volilni okraj so kar veliki, no, približno 18.000 volivcev. In sicer na območju, se pravi, občina Ig, občina Brezovca, občina Velike Lašče in občina Škofeljca brez Lavrice. No, in potem seveda tisti mandat je bil, bom rekla, kar fajn, ne, ker smo bili na vladi. To se zelo pozna, si koalicijska ali si opozicijska stranka. Ker seveda, če si koalicijska stranka in imaš svojo vlado, potem lahko tudi bistveno več narediš. Lahko
izvajaš program, ki smo si ga zadali, lahko narediš pač vse tiste korake, ki misliš, da jih je treba narediti za državo. Tako da naslednji mandat potem 2008, ko nismo zmagali na volitvah oziroma je zmagala SD in je bil mandatar Borut Pahor, ne, z, v koaliciji potem z Resom, LDS-om in Desusom. Smo pa pač probali drugo plat medalje, ne, kako je biti opozicijski poslanc, ko moraš v bistvu torej bistveno več delati, pa je učinka veliko manjna, ne, ker te vsaj pri pomembnih stvarih preglasujejo. Mi še nismo, jaz sicer namaram izraza, da smo mlada demokracija ali pa da nimamo politične kulture, čeprav je v bistvu to res, ne, ker velikrat ne znamo malo prestopati tega, da če je nek predlog dober, pa pride strani opozicije, potem koalicija proti in obratno. Ne. Mi smo sicer poskušali te stvari malo premagati na tak način, da smo že v prvem mandatu 2004 do 2008 predlagali partnerstvo za razvoj in smo v bistvu veliko zakonov, ki so bili res pomembni, davčni in to, ne, usklajevali tudi opozicijo. In tam smo bili kar uspešni, mi smo praktično 60%, 70% te zakonodaje skupaj sprejela. Ne. Tako da vedno, ko rečemo, da je bila takrat gospodarska rast in to je bilo tudi zaradi tega, ker smo v bistvu pri teh zakonih se poenotali. Ne. Takrat smo nekako videli, da so to stvari, ki so skupne, ne glede na to, v kateri stranki si, na kateri strani. Tisto, kar se je pa potem v nadaljevanju zgodilo, ne, da se to ni nadaljevalo, ne, in smo v bistvu bili kar naprej na različnih bregovih, potem pri pokojninski reformi in podobno. Čeprav tam je bilo tudi zelo malo manjkalo, da bi se zmenili. Ne. Ampak je bil Svetlik res toliko trmas, da ni hotel, ne, dve stvari, ki smo jih mi predlagali, ne, med drugim informativni računi, ne, oziroma individualni, pač, da vsak ve tudi, koliko plačuje. Tam ni na noben način hotel popustiti in še pri nekaterih stvarih sindikati. Ne. In potem pač stvari niso mogle iti. No, to je bil pač mandat, ko smo bili v opoziciji. Meni so takrat dali eno zoprno nalogo, vodenje komisije, ko smo preiskovali nečedne posle ljubljanskega župana. Mi smo že takrat imeli veliko podatkov o tem, da se pač cel kup stvari ne počne v redu, da tudi sodišča in pravna država ne funkcionira oziroma, da se pač ne preganja vseh tistih, ki bi jih morali. Ne. Mi smo poskušali sicer v tistem prvem mandatu nekaj stvari na tem narediti na pravosodju, minister Šturm je takrat ogromno predlagal, ampak to so stvari, ki se počas odvijajo. Ne. To, da je danes Kordež obsojen, to je še iz tistega mandata, ko je Brezigarjeva bila državna, glavna državna tožilka in se je ta preiskava začela, ne, ker to vse traja tam dve, tri leta najmanj, ne, pri teh res orang stvareh, ne, pri gospodarskem kriminalu ne moreš hitrej. Ne. No, potem za ta zadnji mandat ste pa videli, kako so se stvari odvile. Ne. Nismo sicer zmagali na volitvah, ampak potem pač tisti, ki so dobili največ glasov, torej Zoran Janković svojo pozitivno Slovenijo, nekako niso znali sestaviti vlade. Spet veliko zaradi tega, ker je pač ker ima pač tak način, ne, tako kot jaz rečem in konc, ne, v politiki tega ni, ne, ti lahko toliko stvari izglasuješ in toliko narediš, kolikor imaš glasov, ne, pa če ti je to prav ali ti ni, ne, in je treba znati, ne, se dogovoriti in tudi kje popustiti, ne, ne pa samo trmati po svoje in zato je pač se stvar odvila tako, kot se je. Jaz pravim, da za Slovenijo dobro, ne, ker verjamem, da imamo ali pa vemo prave korake in prave stvari, ki jih je treba narediti in pač vse tisto, na kar smo 3 leta opozarjali, da ne moramo kar najemati kreditov in se zadolživati vsako leto, porabiti bistveno več, kakor zaslužimo, pač na dolgi rok to ne gre. Ne. Mi smo tudi cela 3 leta sklicvali oziroma zahtevali izredne seje na temo bank, to, o čemer se zdaj pogovarjamo, ne. Ko reče Pahor, da ni nič vedel, kakšno je stanje v bankah, v bistvu ni hotel vedeti, ne, ker smo ves čas govorili, da je to treba razčistiti in tudi nismo imeli nobenih težav s tem, da tudi če je kakšen, ki smo ga mi nastavili v nadzorni svet in iz svojega dela v pravu, mora pa za to odgovarjati. Ne. Ker
Ljudje so tam z enim namenom, zato imajo zelo visoke plače in dohodke in v bistvu je njihova funkcija, da pač nad tem bedijo. Ne. No, zdaj ta, v tem sklicu sem predsednica odbora za delo, družino in socialne zadeve, tako da vse tole, kar se zdaj dogaja v zvezi z reformami, pokojninsko, trg dela, to, ko se bo Vizjak spogajal sindikati, pride vse na moj odbor, tako da upam, da se bodo čim več zmenili, ne, da ne bo preveč razburljivo na odboru, ampak skoraj zagotov bo, ne, ker so to take teme. Stvari je pa pač treba narediti, ne, in očitno zdaj po leto od padle pokojninske reforme, to že vsi vemo, ne, da zdaj pa res ni prav veliko časa več in da bo treba neke stvari narediti. Ne. No, zdaj to sem zdaj bolj politično. Rafa je prej omenil, da sem bila aktivna tudi na področju kulture. Jaz sem še vedno predsednica kulturnega društva pri nas, to je že 20 let, letos praznujemo 20 let, sicer hočem to predati komu, ampak noben je zelo navdušen. Moram pa reči, da je to, čeprav je kar precej delano, ampak imamo v društvu 130 članov, imamo 3 glasbene skupine, se pravi moški zbor, ženski, bruničke, potem imamo lutkovno, likovno, 2 gledališki, mladinsko in odraslo. In tukaj jaz malo režiram, a ne, ker imam še toliko časa pri politiki. Jaz sem namreč v srednji šoli hodila na v eno dramsko šolo, tudi sem šla delati spremljena na akademijo za gledališče, takrat sem mislila še, da bom igralka. Ampak potem nisem bila pri tem uspešna, sem nekaj dobro, pol je to najbrž hobi, ne, ni to moj poklic. Se pa te stvari dopolnjujejo, ne, v bistvu, da smo mi obudili društvo, kulturno društvo na Igu, smo začeli z vajami v Farvežu, ne. Začeli smo eno igro v Farvežu, ker smo bili non-stop tam, a ne, jaz prej sem povedala, da sem bila animatorka in se spomnim, ki je prišel na Ig za župnika Peter Štumf, ne, zdajšnji škof. Tisto nedeljo pač ga ustoličimo, ne, oziroma sprejmemo in to in potem jaz sprem do njega sekam, imamo pa zvečer na dvorišču koruzo pekel, ne. Pa me tako gleda. Ja, mi smo bili navajni, ne, mi smo to se kar zmenili, malo poklicali odbojko, smo skozi tam igrali, ne, hodili tudi na te GS igre in to. In potem Peter pravi, ja, a župnika bo kdo kaj vprašal? So rekli, ja, lahko. Ja, tako smo bili navajni, ne, ker v bistvu nas je bilo iz te skupine, ne, ker sem rekla, da smo tudi igrali, pač to eno igro delali in potem tudi šport, tako kakor povsota, ne, igrali odbojko, hodili na, jaz sem bila na Malti, ko so bile te salezijanske športne igre, pa potem so naši hodili Genovo, Barcelono, vse povsod, kjer je bilo in smo seveda na dvorišču uredili igrišče za odbojko in zraven vse tisto, kar paše, da smo lahko mi kurili in pekali, enkrat koruzo, enkrat kosta, ne, enkrat kaj drugega, ne. In nam se je zdelo to čisto normalno, da bomo tam, ne, in se nam, smo se že odvadili, da je treba župnika kaj vprašati, ne, če smo lahko na dvorišču. No, ampak to je bil pač en tak dogodek, potem je jasno bil vedno za to, ni bilo sploh problema, ampak tako se mu je pa le zdela, ne, da če smo na njegovem dvorišču, da je fajn, da kaj vprašamo. No in iz tega, ne, iz te skupine v bistvu smo potem mi nekako, ker je to pol malo preraslo te okvere, Faroške bom rekla, ne, ker tam pač so bile tudi možnosti omejene, ne, imeli smo tam eno tako lesopco. Dobro, poleg tega, da smo igrali za Miklavža in vse te dogodke, smo pol že hoteli tudi kaj več, a ne. In smo potem organizirali v bistvu obudili društvo, ki je že bilo aktivno pred leti, ne, pa potem kakšnih 20-30 let že ni funkcioniralo, ne. Tako da tisti, ki smo recimo v ko smo bili, tako bom rekla, v župnišču aktivni, ne, recimo Nadja in Borovničke, ki so začele kot mladinski pevski zbor, so zdaj tudi v društvu, ker se je nekaj časa, mislim, poja tudi še na porokah in tako, ne, ampak organizacijsko je bilo pa stvar lažje organizirati v okviru društva, ne, ker so potem tudi malo finance dali dobiti iz občine in podobno. Ampak smo praktično isti ljudje, ne, če danes gledam tisti, ki smo tam bili aktivni, smo zdaj pač nekako tukaj nadaljevali, ne, ker vseeno pride eno obdobje, ne, ko si malo starejši, ne, in nikamor več ne pašeš.
Torej, mladinski verouk je pač, ali pa študentska skupina se potem to enkrat neha, ne, po študiju, potem se zakonske ali pa kakšne molitve, ne, odvisno pač, kaj kdo počne, oziroma tisti, ki se poročijo, so ponavadi zakonski in tako. In nekako smo pa poskušali vedno vzgojiti malo podmladka, ne, vse tiste, ki so k nam hodili na oratorij. Mi smo imeli na oratoriju po enih 60 otrok. Zdaj pač potem vsi te, ali pa tisti, ki so malo bolj taki, te stvari nadaljujejo, ne, še vedno je potem tudi mladinski pevski zbor. Ampak vedno mora biti kdo, ki je malo bolj tak, ne, aktiven in tako. Jaz sem recimo od začetka mogla vse klicarti, ne, ali se dobimo na odbojke v petih, ne, ali pa tako. Ampak to potem že nekako pride rutina, ne, oziroma potem že tudi kdo drug kaj, a ne, reče, ja, a don se pa ne bomo dubila, ne, če slučajno ne pokličemo, ne, rečemo, seveda, seveda, ne. Smo pa začenjali vedno tako, ne, pač vsi smo vse počeli, ne, vsi smo igrali odbojko, začeli smo ponavadi maja, pa smo šli pol k šmarancem, pa nazaj na igrišče, pa smo še kakšne pripeljali od tam, a ne. V bistvu se to vedno pol malo prepleta, ne, itak se pol tudi vsako nedeljo vidimo pri maši, ne, pa smo zmeraj se še kaj spomnili, kaj bi še naredila, ne, čez teden in tako. Tako da je bilo aktivnosti, malo morje, ne. Ampak se pravim, zdaj to nadaljujejo malo mlajši, ne. Mene sicer župnik včasih še vedno, ne, ene dve leti nazaj sem bila še bermanska animatorka, sem rekla, pri vseh, ki so, naj glih mene najde pri vsem mojem delu. Čeprav moram reči, da mi je bilo, v bistvu sem bila zelo vesela, ne, ker sem imela malo občutka, da nič ne naredim za župnijo, ne, dobro, vsako nedeljo greš k maši, če je pač kaj treba, že pomagaš, ampak to so bolj enkratne ali pa tako stvari, a ne. Da bi pa tako res, kot sem prej, mogoče aktivno, da res tedensko in skozi delaš, pa nisem, ne. Tako da sem rekla, ja, če lahko jaz kaj bermancem povem, okej, ne, bom pa imela bermansko skupino. To so pa srečanja poleg tistih, kar imajo itak verouk, a ne, da smo imeli še na razne teme, šli potem tudi na kurešček, na vikend ali pa tako. Predvsem se mi zdi fajn, ne, da jim probamo vsem po vrsti, ne, dopovedati. Mi imamo kurešček praktično čisto blizu, a ne. In jaz imam kurešček zelo rada, imam sina 15 let starega, smo ga krstili gor, no, Peter ga je krstil. In tako, mislim, jaz sem veliko hodila gor, ne, in se mi zdi, da je res en tak poseben kraj in mi smo pa praktično zraven, a ne, in pa smo večkrat organizirali peš, da smo šli gor ali pa kaj takega, ampak naši Ižanci, moram reči, sploh nimajo kakšnega ta pravega, kaj s tem, da bi tako čutili kurešček, a ne. Mi smo recimo imeli v Želimljem na začetku šolskega leta, pa smo šli peš gor, pa imeli potem mašo. Saj to je še vedno, ne, ampak kaj s tem, ne, to mogoče nismo znali nekako, kljub temu, da se vsakeč pri maši pove, kdaj je maša na kurešču v nedeljo in tako, ne, in je pač ta naš bivši župnik Košir zdaj gor, a ne, oziroma zadolžen za. Nekako nismo najbrž ga še čisto sprejeli za svojega, mislim, jaz že, drugi mislim, da ne, ne. Tako da jaz grem ob nedeljah na iguh maš, ampak ponad je moj matic pa od sestre, otroci in to pol, a ne, zmer moramo kaj čebljati, ne, tako da jaz grem velikrat popoldan sama na kurešček maš, ker da ima človek kaj od maše, ne, oziroma da se lahko malo sam sabo ukvarjaš, ne, in v bistvu si vzameš res tisti čas, ki si ga velikrat ne uspemo, ne, v tem džumbusu in hitenju od službe do vsega tistega, kar imamo, ne. Jaz vedno sicer povem, da v bistvu vse to, kar počnem, ne bi mogla početi brez vere in brez tega, kar, brez tega, mislim, jaz vem, da je Bog zmeraj z mano, da me spremlja, da vse, kar imam in kar sem, sem v bistvu zaradi njega in da me vedno tudi varuje in je skozi takole, ne, čeprav včasih tudi kaj pozabimo nanj ali pa nimamo časa, ne, ampak jaz si brez tega ne znam predstavljati in tudi nikoli nisem imela vse te izkušnje od animatorstva in tako naprej ti da v bistvu toliko, da si ne predstavljam, da bi enkrat brez tega bila, no, ne bi mogla po mojem brez tega živeti in je pa seveda vsak sam, koliko na tem dela, koliko si vzame časa za
in molitev in zaitkam. No. Jaz moram reči, da pogrešam kakšne duhovne vaje, sicer zdaj so vzkovniški tedni tudi za odrasle, ne, včasih tega ni bilo. Dobro, sem bila nekajkrat v stični, pa tako, ampak je tega manjna, ne, vse en pogrešaš to tudi, da smo bili pa skup, pa pel in tako, ne, da čist drugače pol neke stvari začutiš, ne. Jaz včasih tudi napišem kakšno pesemco, sem izdala eno pesniško zbirko, to sem pozabila prinesti, bi lahko, ne. Na poti do sebe in tam je en sklop pesmi, ki je v bistvu govori o veri pa o tem mojem odnosu do Boga. Jaz sem bila, prav veliko jih je nastalo na Koprivniku, na enih duhovnih vajah. V bistvu sem bila na vzkovniškem tednu, potem je pa rekel, mislim, da takrat Martin Lisac, ali pa tale je bil tudi, ne, kaj zdaj, Potočnik. No, bili smo na vzkonci, pa sem kaj, joj, si vzkonce, je ful fajn, ampak jaz rabim nekaj več, ne. Sem rekla, super, imamo glih, začnemo teden salezijanske mladinske duhovnosti na Koprivniku. Sem kaj, to bo pa prehudo najbrž. Pol dneva v tišini, mislim, da po večeri, ne, se je začela tišina in je trajala do drugega dne, do kosila, ne, mislim, da je bilo tako. Sem rekla, to bo pa prehudo najbrž. No, ampak so me prepričali, tako da praktično smo prišli iz vzkonce, smo v pralcu v njej, sem šla na Koprivnik. In takrat sem napisala kar nekaj pesenc in ko sem prišla domov, ko smo imeli prvič mladinsko skupino, sem rekla, zdaj pa jaz vem, ki je Bog na Koprivniku. Pa vsi, halo? Skratka, tako, no. Mislim, to so bili res lepi časi in v bistvu jaz še vedno iz tega živim, ne, se velikrat teh dogodkov spomnim se, ne vem, Klemna, ki je zdaj že salezijanc, ne, aj Balažic, no, pa Babnik, Jure, ne, to smo bili takrat, mislim, da prva generacija na Koprivniku in se mi zdi, da je to fajn. In v bistvu, ko prideš od tam, ne, sicer imaš na vzkonci vedno občutek, da sva na drugem svetu, ne, potem pa prej spet v realni svet. Ampak jaz sem vedno rekla, moram kaj od tam gor prinesti sem dol, če ne, nisem nič naredila, ne. In sem se pač trudila vedno to pač živeti, čeprav tako na morš, ne, kakor je na vzkonci normalno, ker tam smo vsi tisti, ki enak mislimo, vse je nekako pač drugače normalno, kakor pa v vsakdanjem življenju, ne. Ampak sem pa vedno spodbujala naše pol mlajše, daj pejte na vzkovanco, to boste res nepozabno in tako, ne, in v bistvu hodijo, ne, čeprav ne vem, a je več ali ni več, mislim, težko rečem, ne, ampak kar precej je mladih, ki so, ki včasih kakšenega gledam pa rečem, o, taj pa tak, kot sem bila jaz, ne, ne vem, tam to mišljo ena Simona Pavličeva, zdaj čist navdušena pram, evo, kada bi sebe gledala, ne, pred nekaj časa. Tako da, to je res, to so res take močne stvari in pozitivne in v bistvu meni vedno pravi, ja, si vedno dobre vole, vedno nasmejana sem, ker seveda, če pa imam vedno nekoga, ki je z mano, pa me za roko drži, mi pomaga, če kaj ne gre, to tega ni, ne, tega nima vsak in jaz sem hvaležna in vesela, da to imam.